ko grem nazaj na Junior Vision, ne vem, žalostno ratam. To so bile za me najboljše počitnice, ker sem res poznala tako ljudi, ker sem videla, kakšen velik oder je in kako je lepa arena. Sem rekla, wow, to je bil najboljši šov, ki sem ga kdaj gledala. Se nisem sploh predstavljala, da bom prišla kdaj na tak oder.